Izpostavlja eno malo nevralgično temo, vse tudi za nas, ker se z njo ogromno ukvarjamo. To je vprašanje tega muzeja, če lahko tako rečem na rekovajih, no ali pa ne, ki naj bi nastal v, na Blejskem otoku in kjer ena skupina, ena verska skupnost ali pa recimo temu nazorska skupina, bi jaz prej rekel, če to je verska skupnost, registrirana kot verska skupnost, vztrajno oporeka določene odločitve iz preteklosti. Proštija na Bledu je bila preprosto, ko so bile določene nepremičnine na Bledu vrnjene rimsko-katoliški cerkvi po zakonu o denacionalizaciji, je bila tudi sprejeta zaveza, da bo v Prištini nastal